là. Sem najc pahor, prehajam z Idrije na Primorskem. Prišli smo malo na skoke v Novo mesto, ker so prvič, ne, ker so men povidali. Zaenkrat kaže dobro, vreme je lepo. Publika tudi je. Samo povedal, kaj še bodo splet naprej. Pokalov najboljših. Zdravili so dva nova čovna. Tukaj pri Kadijska mosto obvestilo. Organizatorji so neki ogrevanja. Ta tišina ni potrebna. Do dogodka. Pri pripravi današnjega dogodka sodelujejo Novomeška agencija za šport, Zdravstveni dom Novo mesto, Zavod Vrt, Park Water in še dve stvari. Kljub za podvodne aktivnosti Novo mesto, ki bo skrbela za varnost v reki Krki in pa turistično društvo Most na Soči, ki je prav tako pripravilo vso logistiko, obdelavo podatkov in pomoč pri izvedbi današnjih skokov. Pravite se, da boste na koncu zaploskali? Ne zaploskati, to je dobro. Bravo, damo en aplavz! A tako je manj... Bravo! Bravo! Krasna lastovka, Lopatič Klemen! Lastovka in pa figurativni skoki, no pri figurativni skoki morajo tekmovalci tudi prijaviti, kakšne elemente bodo odskakali, da se jim določi koeficient, po katerem se potem obračunava. Pina Alvarja, najstarejšega tekmovalca, šteje 75 kg, še en aplavz za Pina Alvarja! Pa pogledajmo, kako bo delalo tole zdjema tekovanju, prosim, popolna tišina. Ali se bo normalno. No, zaploskajmo, zaploskajmo! Občutke bi odlični. Sama podelitev priznanja pokale, tako da našto, koliko se je predločilo, v koliko kategorija bodo potopili. No in kar sem pokazal. Субтитры создавал DimaTorzok